Predstavila pa bi docentko doktorico Natašo Jakob, ki bo naslednja predavateljica. Je višja znanstvena sodelavka na Inštitutu za slovenski jezik Frana Ramovša ZRC SAZU, vodja izobraževalne dejavnosti portala Fran, sodelavka pri nastajajočem slovarju ESSKJ, članica ožjega sestava pravopisne komisije pri SAZU in ZRC SAZU. Sodeluje tudi v pedagoškem procesu na Univerzi v Ljubljani, Univerzi v Celovcu in je koordinatorica modula leksikologija, leksikografija, slovničarstvo pri podiplomski šoli ZRC SAZU. Tako da kar predajam besedo, Nataša. Hvala. Prav prijazno vse pozdravljam in se lepo zahvaljujem Miji za povabilo, zlasti, da me je spodbudila, da bi bilo predavanje res malo bolj usmerjeno v frazeologijo, povezano s slovarjem, to se pravi s tem, kar počnemo pri tretji izdaji slovarja slovenskega knjižnega jezika. Zato sem si nekako zastavila to predavanje pravzaprav malo bolj splošno, tako da se tistim, ki ste res specialisti za frazeologijo, mogoče opravičujem, ker bo presplošno. Upam pa, da se bo dalo nekako razbrati bistvo tega, kar počnemo pri frazeoloških redakcijah tretje izdaje slovarja slovenskega knjižnega jezika. Vsebina predavanja ves čas se bodo te stvari sicer prepletale, predvsem v kontekstu s slovarjem oziroma slovarji, poudarek na splošnih razlagalnih slovarjih, vendar mislim, da so ključne stvari to, da mi razumemo, kaj frazeologija je, da nekako razumemo v okviru, razumemo, katere so tiste lastnosti, ki jih različne teorije zdaj prepoznavajo kot temeljne lastnosti frazeoloških enot, potem kako naj bi se, kaj si želimo, kako prikazovati frazeološke enote v slovarjih in kaj to pomeni, da imamo frazeologijo tudi dostopno prek portala Frana, kako je to pravzaprav vse skupaj prepleteno. Mislim, da ta Kekčeva pesem Dobra volja je najbolja zelo, zelo nazorno pokaže, da je frazeologija v slovenščini bogata. Pokaže pa tudi to, da je potrebno biti za to, da jo spravljamo v slovarje pogumen, raziskovalno radoveden, vesel, prijateljski in tako dalje. Skratka, vse Kekčeve lastnosti potrebujemo za neko delo frazeologa v okviru slovarja. Upam, da ne postane frazeologija v slovarju v tem apelativiziranem Kekčevem pomenu besede, kot jo registrira že torej razvezani jezik, ti pa resen kekec, torej da označuje neke temeljne nesposobnosti. Upam, da ne bomo šli v to smer. Skratka, frazeologija vendarle nam pomeni dvoje, torej veda, ki proučuje tiste enote, ki jih nekako označujemo kot frazeološke enote, in pa celoten fond, torej slovar v smislu besednega zaklada frazeoloških enot. In s tem to je pravzaprav vse skupaj prepleteno in vpliva na rezultate v frazeologiji. Ne bom zašla v teoretične vode preveč, ampak vendarle se mi zdijo tile poudarki kar pomembni. Gre za mlado jezikoslovno vedo, kaj to pomeni, da se v času, ko se je recimo izdeloval slovar slovenskega knjižnega jezika, seveda konceptualno te stvari niso bile tako premišljene kot kasneje od 70. 80. leta naprej, zlasti pa v mogoče zadnjih desetletjih 20. stoletja. Da se je moderna frazeološka veda lahko formirala, je bilo treba seveda najprej izluščiti, torej kaj sploh raziskuje, kaj je raziskovalni predmet, torej katere jezikovne enote v tem velikem loncu leksikalnih prvin sploh raziskuje, kaj je fokus. In strukturalizem je tukaj odprl vrata moderni frazeološki vedi, ker je skušal določiti ob opazovanju besednih zvez, skušal določiti tiste skupne lastnosti, ki pač posamezne skupine besednih zvez ločujejo od drugih skupin. In tako je
recimo Balijeva Unité frazeologique, morda ena takih prvih torej oznak, ki besedne zveze, ki so torej avtomatizirane, ki jih ne tvorimo v govoru sproti, imajo lastnost stalnosti. In ta stalnost je potem torej tisto, na čemer se gradi naprej. Vinogradov recimo v svojih temeljnih študijah, ki sta pravzaprav vplivali na celotno evropsko frazeologijo. In Vinogradov je poleg stalnosti in leksikaliziranosti, ki pomeni pravzaprav enovitost nekega besedno-zveznega poimenovanja, kot bistveno lastnost frazeoloških enot izpostavil še nemotiviranost. Torej, da pomen te celote, torej pomen te besedne zveze, stalne besedne zveze, ni izpeljan iz pomenov teh sestavin. In na tej osnovi je potem seveda nastala prva klasifikacija, ki jo mnogi še danes uporabljajo, zrasliki, sklopi in skupi, glede na torej stopnjo tega nemotiviranega pomena, oziroma glede na stopnjo te pomenske prozornosti oziroma neprozornosti. Zrasliki so tisti, ki so v tem smislu najmanj pomensko torej motivirani. Recimo iti rakom žvižgati bi bil en tak primer. Šanski v 60-ih letih je potem nekako vendarle to nemotiviranost malo oklestil in se oprijel zlasti stalnosti, zato je po njegovem mnenju so frazeološke enote tudi sestave, torej tiste, pri katerih mi nekako lahko dobimo pomen frazema s nekim seštevkom, ki sicer ni 1 + 1 je 2, lahko dobimo torej neko pomensko motivacijo. In ravno to, kar sem zdaj tukaj pokazala, se kaže tudi na teoretični ravni in tudi seveda na gradivski, da mi zdaj frazeologijo lahko razumemo v nekem ožjem smislu, torej, oziroma v nekem širšem smislu, ker seveda, če štejemo zraven še sestave, se nam ta jezikovni fond zelo poveča. Na Slovenskem smo nekje od 70-ih let, torej v tem modernem smislu prisotni s frazeologijo. Pri Toporišiču se to začne v članku iz leta 1974. Iz tega časa morda se še danes tudi v šolskih učnem načrtu, učbenikih kaže ta delitev na rekla in rečenice, kar pomeni, da frazeologija upošteva tako strukture na rangu besedno-zvezne strukture kot stavčne strukture, torej v tem strukturnem smislu oboje. Se je pa premik morda zgodil v tem izraznem smislu, recimo od 80-ih, 90-ih let je nekako začel prevladovati izraz frazem. To mogoče so tiste čisto ključne stvari. Z izrazom fraza operiramo bolj kot ne res samo še v nekih teh podljudnih okoliščinah. Medtem ko mislim, da namesto izraza frazem v zadnjem času prevladuje oziroma nekako prihaja bolj v rabo, tudi sama to bolj uporabljam, izraz frazeološka enota. Mislim, da nekako pokrije ta širši spekter, ker včasih je težko neki obširni stavčni enoti reči frazem, ne vem, in se je nekako potem prijel torej besedna zveza frazeološka enota. Zdaj, kako si predstavljamo frazeologijo znotraj jezikovnega sistema, torej tudi v gradivskem smislu, in posledično tudi v tem, kaj pričakujemo, da bo slovar vključeval. Frazeologija zdaj samostojna, nesamostojna jezikoslovna veda, tukaj bi seveda se lahko pogovarjali samo o tem. Bistveno je, da je vendarle vključuje tiste jezikovne enote, ki imajo neke specifične anomalne lastnosti na ravni strukture in pomena in se po moje lahko pojavljajo na vseh jezikovnih ravninah, ne samo na leksikalni ali pa nekje na meji med leksikalno in skladenjsko. Tako da recimo, torej, besedilna ravnina je tista, ki vključi torej te paremiološke enote, tudi take dialoške, ustaljene izraze, kot recimo dober tek, hvala, enako.
Vse do torej, te najnižje, kako naj rečem, leksikalne ravnine, kjer se potem trgajo kopja oziroma lomijo kopja med tem, kje je zdaj meja, kje je spodnja meja za frazeološko enoto, lomiti ga, rečemo, dobro, iz 2 10, pa tudi tukaj ne bi našli soglasja, bi se pa v stroki že hitro sprli, ali Bog pomaga, zdaj frazeološka enota, ali je to ena beseda, zdaj ni bistveno, zdaj frazeologi lahko rečemo eno, leksikologi drugo, ključno pa je za slovar, kje bo ta jezikovna enota prikazana in vključena. Sem zdaj nazaj v video. Torej, nekje spodnja meja predstavljajo pač ti sklopi, besedotvorni sklopi, vendar pa slovenska frazeologija nekako ne vključuje enobesednih izrazov, tudi če so idiomatični, tip dobrosrčen, recimo ne, tudi če je to pravzaprav v ozadju frazema biti dobrega srca. Dobro. Imam tak občutek, da me vsake toliko časa zmanjka, pa ne vem, ali je to samo lažni občutek. Nataša, vse je v redu, je pa res glas malce boljši, če izklopiš kamero. Dobro, potem z veseljem izklopim. Tako. Zdaj tiste dvomljivce, ki pravijo, vse frazeologija ni nič posebnega, ne potrebuje neke posebne nege oziroma raziskovanja in kakokoli, morda prepriča eksperiment, o katerem je poročala že Tržišnikova, objavljen je bil pa v Makajevih delih. Torej, šimpanze so učili znake, in nekje, ko je znal 300 znakov za vodo pa za ptiča, pa so ga želeli naučiti še znak za raso, je nekako potrmaril in naredil kombinacijo znaka za vodo in za ptiča. In tako je nastala v bistvu pravzaprav stalna besedna zveza, vodni ptič bi mi rekli. In on je ta znak širil naprej, to se pravi, se je socializiral znotraj neke, kaj ne rečem, komunikacijske skupine, šimpanzije družbe in tako dalje. Skratka, gre za primer, ki kaže postopek frazeologizacije, torej zgodi se nek pomenski prenos. Potrebno je, da se torej ta nova jezikovna enota nekako shrani v naš mentalni leksikon, da se širi med nami in ohranja. To mogoče ena taka zanimiva stvar iz frazeologije. Zdaj, frazeologija v tem drugem pomenu, torej kot nek fond jezikovnih enot, je pa seveda zanimiv, ko pregledujemo kakšne frazeološke zbirke, slovarje. In tukaj se včasih zalotimo, da rečemo, se to sploh ni živo in tako naprej. Skratka, frazeologija ni tako statična, kot mogoče, ne vem, zdaj enobesedna leksika. Hitreje se frazeološka enota pozabi, pregovori recimo se hitro preformulirajo, zato je treba ves čas pravzaprav tudi z anketami preverjati, kaj v jezikovni rabi še obstaja, da ne prepisujemo iz slovarjev, torej frazeoloških enot, ki jih jezikovno gradivo ne potrjuje več oziroma raba. Zdaj, nekaj teh zbirk sem si tukaj izbrala, saj ni zato, da bi prav se ob tem ustavljali, ampak nekje že Gutzmannov slovar, torej ta zbirka pregovorov, ki je vključena v slovar, nam da nekaj jezikovnih enot, ki so še danes žive, recimo slediti sline, kolikor glav, toliko misli, seveda v mnogih transformacijah. Potem Kozbekove zbirke pregovorov, prijatelja spoznaš v nesreči, kar skupaj leži, skupaj drži. In če bi po teh zbirkah iskali, bi dobili ogromno gradiva, ki ni več živega, to se pravi, ki nekako s časom zastara. In tako dalje, torej imamo skupino nekih zbirk, frazeoloških, paremioloških. Prvi frazeološki slovar pa smo dobili leta 2011 in je dostopen tudi na portalu Fran. Gre za slovar slovenskih frazemov, ki je bil pa nekako teoretično, vendarle kar precej zamejen, tako z vidika zgradbe, ne vključuje stavčnih frazeoloških enot,
kot pravzaprav tudi z vidika gradiva, nekako se mogoče ni posodobil v tem smislu, da bi res aktualiziral najsodobnejše frazeološke enote tega časa. Še vedno je bogata zbirka frazeologije na voljo v slovarju slovenskega knjižnega jezika. Jaz pravim, da še vedno pravzaprav to najbogatejši vir frazeoloških enot, seveda pa pač niso te frazeološke enote prikazane v tem sodobnem leksikografskem smislu, kot bomo videli kasneje. In pa tretja izdaja slovarja slovenskega knjižnega jezika, ki zdaj pravzaprav frazeologijo nekako postavlja na novo, torej z novimi gradivi in pravzaprav tudi čim bolj v skladu s temi teoretičnimi smernicami, ki jih pač lahko spremljamo pri nas in po svetu. Dobro. Nekam je ušlo. Dobro. Zdaj, kot že rečeno, odvisno za slovar, kako mi dojemamo frazeološke lastnosti. Če se omejimo samo na večbesednost in ustaljenost zgradbe pomena, potem dobimo zelo, zelo širok nabor frazeoloških enot. Če pa se zamejimo zdaj še na ta frazeološki pomen, neko ekspresivno vrednost, ki naj bi jo frazeološke enote izkazovale v tem najširšem smislu ekspresivne vrednosti, pod frazeološki pomen pa se misli torej ne samo ta neizpeljivost iz posameznih sestavin, ampak tudi velika prisotnost nekih konotativnih sestavin, ki jih mora slovar na nek način ujeti. Potem smo pa tukaj precej zožali gradivo za, lahko rečem, nek frazeološki razdelek. Zdaj, tukaj sem si izbrala nekaj primerov, kaj bi pomenilo, če bi jemali frazeologijo v širšem smislu, potem dobimo zglede kot črni premog, spalna srajca, kraditi prepovedano, siti lačnemu ne verjame, in hkrati tudi te, ki jih zajame samo frazeologija v ožjem smislu, recimo boljša polovica, razbijati si glavo, pojdi se solit, vrana vranine izkljuje oči. In če zdaj te primere pogledamo, če te primere zdaj primerjamo, oziroma pogledamo, katere so vključene, kam so vključene v okviru slovarja slovenskega knjižnega jezika in primerjalno slovarja slovenskih frazemov, vidimo tukaj, da so ti frazemi iz področja širše frazeologije v slovar slovenskega knjižnega jezika vključeni v različne segmente slovarja, medtem ko jih slovar slovenskih frazemov sploh ne prinaša. Recimo črni premog bomo našli v slovarju slovenskega knjižnega jezika v okviru terminološkega gnezda, torej stalnih besednih zvez, z oznako tega področja in neko razlago. Spalno srajco bomo našli v različnih odsekih slovarskega sestavka znotraj pridevnika spalen in znotraj samostalnika srajca. Pri srajci torej pojasnilo ni bilo vključeno, ker je že pomen srajce nekako definirano v tem kontekstu, torej v pridevniku spalen, pa je ravno zaradi tega pomenskega prenosa srajce se slovar odločil, da bo to besedno zvezo, ki jo ne vključuje ne v frazeologijo, ne v terminologijo, ampak samo kot nek ponazarjalni zgled, danes bi rekli kolokacija, z neko razlago ali pa sestava, z nekim pomenskim pojasnilom. Kaditi prepovedano, nič posebnega pri obeh sestavinah je vključeno, dodana pa je ta ustaljena pragmatična okoliščina te stalne enote kot opozorilo. Zdaj, kaj nam to pove, ali nam pove dovolj ali ne, je drugo vprašanje. In pa še, recimo, to terminološko enoto, vrana vranine izkljuje oči, sicer v nekem drugem zaporedju, še zapiskala sem se tukaj, vidim, pri vseh sestavinah polnopomenskih in torej s tem signalom, da gre za terminološko enoto, v tem primeru pregovor, in še to znotraj frazeološkega gnezda, z neko pojasnjevalno razlago. Torej, to so ta nabor širše frazeologije. Zdaj, če pa pogledamo še nabor ožje frazeologije, ti primeri boljša polovica, razbijati si glavo in pojdi se solit, pa ugotovimo, da so pa te prvine bolj enotno
prikazovanja, ne. Torej znotraj slovarja slovenskega knjižnega jezika vedno v okviru frazeološkega razdelka in vse te jezikovne prvine vključuje tudi slovar slovenskih frazemov. Zdaj različne so te uresničitve, ne, ni tukaj zdaj moj namen se ob tem ustavljati, a vendar bi opozorila recimo na primer razbijati, če pogledamo zdaj znotraj sestavka v okviru SSKJ, vidimo, da je kot frazeološka enota, ne, zato ker ni rešena kot torej, osnovna oblika frazema, lahko zavajajoča, ker ne prepoznamo, katere so tiste prvine, ki so res del frazema, ne pa neke širše besedilne okolice. Ne, ker tukaj se izpostavlja kot strokovnjaki si že dolgo razbijajo glave s tem problemom. Torej ne rešimo ne vprašanje, ali je glave vedno v množini, ali so strokovnjaki vedno sestavina tega frazema, ali je že vedno sestavina frazema, ali je problem vedno sestavina frazema. Ne, to mogoče nekemu govorcu maternega jezika sicer čisto jasno, ampak vendarle ne moramo na to računati. Torej v okviru slovarja slovenskih frazemov pa je to že rešeno s sistemom, torej frazeološka enota naj bo prikazana kot torej po nekih leksikografskih principih. Ampak tudi tukaj vidimo zanimivo odločitev, da se pokažeta tako iztočnica v torej, nezanikani obliki, kot torej so breznikalnice, kar pomeni, da torej slovar niha glede tega, kaj je tista osnovna oblika te frazeološke enote. Dobro, se me bo kar čas pregnal, vidim. Dobro, tukaj bi se ustavila zdaj torej ob v okviru teh lastnosti ob nekih konkretnih vprašanjih, nekih primerov sem si izpisala, ne bom uspela čez vse iti. Torej, pri večbesednosti je zdaj seveda vprašanje ključno, kje v slovarju najdem te večbesedne jezikovne enote in katere besede sploh sestavljajo neko frazeološko enoto. Zdaj nekje v slovenskem prostoru, kolikor gledam tudi druge slovarje, se še vedno držimo tega, da frazeološka enota nima čisto enakega statusa kot leksem in jo vedno uvrščamo v neke razdelke, torej nek podrejeni položaj v okviru slovarja še vedno ima, tudi če za to rezerviramo nek posebni razdelek. Zdaj, glede stalnosti se pa seveda takoj, ko delamo s korpusnim gradivom, začne zabava, ker se lastnost stalnosti takoj relativizira, ker je težko reči, da so frazeološke enote do te mere stalne, da bi lahko prikazali zdaj samo eno od teh oblik. Zdaj, nekaj primerov je seveda čistih, od A do Ž, ugrizniti v kislo jabolko, to so čisti primeri stalnosti, kjer takoj zamenjava neke sestavine takoj kaže na ali neko prenovitev ali na neko nedovolj ustaljeno rabo, da bi jo vključevali v slovar. Recimo ugrizniti v kislo hruško bi v nekem kontekstu kakšne mogoče mladinske literature seveda lahko našli kot neko prenovitev, nikakor pa to ni potem razlog, da se vključi kot ustaljena jezikovna enota v slovar. Imamo pa seveda ogromno gradiva, pestrih variant, kjer je potem pravzaprav neka kombinatorika potrebna, da sploh lahko izluščimo, katera je tista oblika, ki naj bi bila izhodiščna v slovarju, oziroma katere so tiste variante, ki pač nekako izpadajo iz slovarja, ker nekje je treba mejo narediti. In en tak primer je recimo priden marljiv kot čebela, čebelica, priden marljiv delaven kot mravlja, mravljica, kaj nam pokaže gradivo, en tak seštevek teh variant, bi nekako nam izluščil, da je nekje najpogostejša oblika priden kot mravljica, priden kot čebela, recimo, ne moramo pa reči, da so druge prvine povsem zanemarljive. Zdaj pri slovarju si nekje postavljamo mejo 5 potrditev v razpršenih gradivskih virih. Tudi tukaj seveda od primera do primera rešuje v nekem primerjalnem z drugimi tipi frazeoloških enot, ampak nekako tako.
Tako da so tukaj okrepljeni tisti primeri, ki bi se nekako vendarle prebili v nek splošni razlagalni slovar. Tako. Zdaj, če se vrnem na CSK, zdaj smo videli, gradivo kaže zelo veliko bolj pestro distribucijo te frazeološke enote, kot jo pa pokaže recimo slovar slovenskega knjižnega jezika. Prvič, primerjalni frazemi sploh niso bili prepoznani kot neke frazeološke enote in so vključeni v slovar kot navadne kolokacije oziroma kot navadni ponazorjani zgledi. In ker so omejeni, pridna kot čebela, zdaj tukaj v okviru gesla čebelica, pa nič od tega, tukaj uporabnik ne more dobiti podatka o tem, da je to frazeološka enota, ki ima torej še neke druge variante v tem smislu. Če pogledamo slovar slovenskih frazemov, je tukaj seveda korak naprej, slovar je skušal pridobiti več torej teh variantnih oblik, slabot pa je morda v tem, da jih ni med sabo povezal, tako da pravzaprav iz tega bi mi videli zdaj, kot da imamo, 6 različnih frazemov, 6 različnih frazeoloških enot, pa gre v mnogih primerih pravzaprav samo za varianto enega frazema. Tako, zdaj v ESSKJ, kot je pač nekako objavljeno tudi v našem konceptu, smo predvideli, da bi frazeološke enote, kolikor se da, enotno reševali v okviru razdelka frazeologija. Razdelek stalnih besednih zvez obravnavamo posebej, torej ta širši vidik frazeologije je vključen v okviru stalnih besednih zvez. In te enote povezujemo z iztočnicami, z vsemi iztočnicami, ki so polnopomenske sestavine frazeoloških enot. Glede prikaza si nekako prizadevamo frazeološke enote prikazati seveda v osnovni obliki, osnovni slovarski obliki, z nizom variantnih oblik, ki so torej nekako razporejene po nekih frekvenčnih vidikih, da se vendarle izluščijo tiste, ki so v korpusnih gradivih trenutno pogostejše od tistih, ki so manj pogoste. In zato, da se bi to nekako tudi za frazeologa čim bolj na enem mestu prikazovalo, smo se odločili, da bomo poskrbeli tudi za strnjeni schematski zapis take frazeološke enote, ki je variantna. Uporabljamo zaenkrat poševnico, ki prikazuje vse sestavinske variante, pokončnico, kadar bi bil ta prikaz res popolnoma nerazumljiv oziroma za neke skladenjske variante, in pa v navadnih oklepajih tiste prvine, ki jih nekako prepoznavamo kot neobvezno sestavino frazeoloških enot. Vsaka frazeološka enota ima svoj pomenski opis in pa ponazorjene so torej tako osnovne kot tudi variantne oblike z nekim zgledom iz gradiva, ki je včasih ga težko razbrati, ker je frazeologija pogosto vezana na neke okoliščine tega, kaj naj rečem, problematičnega političnega diskurza ali karkoli. Skratka, tukaj so še druge težave. Kako to zdaj izgleda v ESSKJ? Nekako že takoj v prvi fazi se nam prikaže frazeologija, kjer si prizadevamo, da se takoj na tej ravni vidi tisto, kar je res prepoznano kot osnovna enota in tisto, kar je prepoznano kot varianta. Tako da imamo tukaj priden kot čebelica, v nekak drugem tisku kot priden kot čebela. Zdaj, jaz mislim, da možnosti vizualizacije niso še povsem izrabljene, tukaj je veliko možnosti, nekako v slovarski bazi si prizadevamo, da bi te podatke pač prikazovali tako, da bi jih lahko tudi potem v tem smislu prikazovali na ekranu. To pomeni, da ta slovar bo povezal, torej bo registriral to enoto kot eno enoto, priden marljiv kot čebela čebelica, kar pomeni, da se bo prikazoval tako v geslu čebelica kot v geslu čebela. Zdaj, mravlja je zaenkrat ostaja, torej ne kot rešeno kot varianta, ampak kot torej sinonimni
sinonimni frazem, ker nekje je te meje treba postaviti. Tudi v tem bi se dalo narediti neko svoje predavanje. Ne? Kje še, torej kako zdaj ta variantnost na področju frazeologije, kaj vse obsega, ne, torej na kaj smo pozorni. Vitske variante, tukaj seveda ne gre za avtomatsko, da bi vsak nedovršnik imel svojo dovršno obliko, tudi razmerja so včasih zelo različna. Recimo v vreči puškov koruzo je kar nekako 92% teh rab v primerjavi z metati puškov koruzo, medtem ko pri razbijati si glavo s čima, imamo seveda tudi možnost reči, skoraj si je razbil glavo, in tako dalje, ampak vendarle tukaj je pravzaprav vid bolj omejen. Oblikoslovne variante je treba paziti, nežnejši spol, pri nekaterih pridevnikih teh možnosti pač ni, starejša bajta za študenta, študentko, pri boljši polovici tudi ne. Tako da v bistvu tukaj je treba paziti, da gre tukaj za varianto, ne za možnost stopnjevanja vsakega pridevnika, ki je sestavina frazeološke enote. Potem so besedotvorne variante, ki zopet v nekaterih primerih obstajajo, v nekaterih drugih, imamo pika, v nekih frazemih so te variante potrjene, v drugih frazeoloških enotah pa ne. Tako da se to nič ne da delati avtomatsko, avtomatizirano, ampak je treba pravzaprav vedno preveriti v gradivu oziroma pravzaprav iz gradiva narediti enoto. Skladenjske variante, torej če se je še 50 let nazaj trdilo, da obstaja samo frazeološka enota noč in dan, danes najdemo potrditve, seveda pod vplivom drugih jezikov, takum, znak, den, night, da se tudi v slovenščini nekako ustalilo dan in noč za ta pomen, medtem ko v neki drugi enoti, ki je pravzaprav malo že tudi se pravzaprav ne uporablja tako pogosto, je pa ta variantnost popolnoma omejena. V petek in svetek, le tu in tam kakšen zgled bomo našli za kakšen drugačen besedni red. Pri leksikalnih variantah je problem še v tem, da lahko pride do tega, da vse variante niso enako zvrstno, silno zvrstno, torej nimajo enakih lastnosti in to naj bi slovar seveda tudi prikazal. Recimo brihtna guča je ponavadi vezana bolj na nek neformalni diskurs oziroma bolj spletna besedila, kot recimo pametna glava. Tako, časa imam pa še, Mija, 10 minut? Še 10 minut, ja. Samo 5? 5 do 10. Dobro, ravno prav. Super. Zdaj še ta zadnji segment, ki se mi zdi pravzaprav kar pomemben. S frazeologijo se ne srečujemo pravzaprav samo s to, ki se pojavi danes v korpusu, danes v sodobnem jeziku, ampak pravzaprav se srečujemo tudi s tisto, ki je že izšla iz tega našega današnjega sporazumevalnega okolja. Tako recimo berejo v šoli še vedno slovenske ljudske pravljice in srečajo pisano mati, srečajo frazeološko enoto, ne moči videti koga s koncem očesa in na ta način si seveda lahko pomagajo s tem, da vedo, da je frazeologija vključena tudi v druge slovarje, ki so vključeni na portal Fran. Zdaj mi seveda, ko iščemo neko tako enoto, vedno gremo najprej v Google, splošni uporabniki, in pri pisani materi bi imeli kar mali nabor tega gradiva, kar hitro bi nas umestilo v okvir Frana, tako da, ali pa na DLIP recimo, tako da bi tukaj hitro prišli v to pot, torej v te priročnike. Pisano mater bi našli v slovarju slovenskega knjižnega jezika s podatkom o tem, da je to starinska beseda in pravzaprav tudi s tem, z interpretacijo pomensko, da gre za mačeko. Zdaj v šoli se ponavadi širi to besedišče, bi prek sinonimnega slovarja dobili podatke, da je sinonim še krušna mati. Pri etimološkem slovarju bi izvedeli, kar večina morda ne ve, torej izvor, da se izvor povezuje s tem, da naj bi bila ta mati napisana, torej ne s slikovitostjo oziroma s pomenom, ki ga poznamo za pridevnik pisan. Za Peteršnikov slovar bi nam povedal, da se je
ta izraz uporabljal vzporedno z nemškim Stiefmutter, v bolj zaničljivem pomenu, potem bi našli tudi sopomenko, zapisano mati, prižana mati, prižan mislim tudi, da pomeni nekaj pisanega, obrobljenega. Slovenski lingvistični atlas, zelo bogat s tem gradivom, bi dobili zanimiv podatek, da se tudi za očeta reče ta pisani oče, ta pisani atej, pa ta pisana mama in tako dalje. Tukaj sicer bi dobili etimologijo, da je povezan ta pisan z pomenom hud, torej vzel slab hud, pisano gledati je še tak primer, z distribucijo, kjer se to še govori, torej še živi. In tako bi pravzaprav za šolsko rabo, ne iz sodobnega slovarja, ker pisane matere verjetno ESSKJ ne bo vključeval, ker se nekako ne prebije čez te frekvenčne vidike, pa vendarle se zaradi skrbi v prejšnjih slovarjih ta fond ohranja. Jaz mislim, da sem se prebila do konca. Tudi ne moči videti koga s koncem očesa, nekaj tega bi našli v slovarju slovenskega knjižnega jezika, tega sicer nisem tukaj izpisala, ampak Kostevski slovar ima podoben primer, pomensko razlago, zelo mu je zoprn, zelo ga sovraži. In v tem pomenu je bil uporabljen tudi v tej pravljici. Tako, jaz upam, da sem se držala časovnice, da se je dalo slediti in da ni bilo preveč otroško. Super je bilo, Nataša, najlepša hvala za ta res izčrpen pregled frazeologije, tudi po različnih slovarjih. V naslovu smo imeli samo 2, tako da smo dobili več od pričakovanega. In na tem mestu bi kar odprla debato, lahko v klepetalnico, lahko se oglasite, dvignete rokico. Že kdo? Tijaka Čibej piše, hvala za predstavitev, nisem frazeolog, tako da je vprašanje malo osnovno, do katere mere gre pri frazeoloških enotah za variante in kdaj določimo novo frazeološko enoto. Je kriterij samo pomen, naprimer stara navada železna srajca, stara navada je železna srajca, stara navada je kot železna srajca, železna srajca starih navad, v oklepaju izmišljeni primeri. Tako, lahko si tudi meja med variantami in drugimi jezikovnimi, torej novo frazeološko ali pa drugo frazeološko, sinonimno frazeološko enoto, niso ne čisto čiste, ne čisto jasne in so dogovornega značaja v slovarju. Tukaj bi recimo pogled v različne frazeološke slovarje lahko dal različen odgovor, tako da tukaj je pravzaprav stvar slovarja in meril, ki si jih slovar postavi za to. Pri nas recimo bi zdaj v tem primeru mravlje, čebele, se odločali, da gre za različno pomensko polje in da gre v to smer lahko v novo frazeološko enoto. Lahko bi pa seveda tudi vse druge. Ja, to, kar pa mislim, da navaja kolega Čibej, pa mislim, da gre za variante, ker navaja samo različne ubeseditve neke paremiološke enote, če sem prav razumela.